Danes se najprej moram zahvaliti vsem staršem za podporo naše stavke. Od vseh otrok, ki jih imamo vpisanih, jih ni malo, je 30 otrok, jih imamo danes le 30, tako da res iskrena hvala za podporo. Zahteve. Zahteva je dvig minimalne plače. V bistvu od vlade pričakujemo z današnjo stavko, da nas končno začne poslušati, da se naredijo normalne realizacije plačnih razredov, da se v bistvu pomočnici vzgojiteljici dvigne minimalna plača vsaj na minimalno, ki je trenutno bruto 1003 evre, minimalna plača v Sloveniji pa je zdaj trenutno 1074 bruto. Tako da od tega, kar imamo med trenutno plačo, bo odvisna tudi naša penzija.